tekmovalke in tekmovalci državnega kviza gasilske medine za leto 2015 so postavljeni in pripravljeni za razglasitev rezultatov. Prosim za dovoljenje za začetek razglasitve. Raportira poveljnik gasilske zveze Gorenjske Milan Zdravac. Mirno, na mestu mor. Spoštovane mlade mentorje ter ostale gostje, naše tekmovanje smo sedaj pripeljali do konca, ker pa vem, da že naslednjo pričakujete rezultate, bomo samo, še samo obveščamo enih spremembah pri ocenjevanju, ki smo jih v komisiji bi opazili. In sicer pri pionirji gasilska znanja 5 do nič upošteva se tudi gasilski prapor in ne samo gasilski prapor, potem imamo mladinci gasilska znanja 5 do nič upošteva se geslo tudi vodna ovira. Mladinci gasilska znanja 5 do nič upošteva se geslo tudi stabilna spojka za cecevi in pa upošteva se tudi geslo proti požarni zid. Na svoje nepraktičnega dela so prispele tri pritožbe, vse tri so bile zavrnjene. Ekipe pa opozarjam, da je tudi pisanje neprimernih besed na ocenjevalne liste se v bistvu lahko kaznuje pri diskvalifikaciji, zato leto samo opozorilo, v prihodnje pa se bo tudi to diskvalificiralo. Vsem vam čestitam za dosežene rezultate. Hvala. Sedaj pa za razglasitev rezultatov kličem na odr Jasmina Valkotič, Klemna Zbilnika, Zibelnika in Janjo Pesjak. Za pionirje bo razglasila rezultate Jasmina Valkotič. To je kategorija pionirja. 39. mesto Krkavče, 38. mesto Kneža, 37. Borevci, 36. Ravte, 35. Loke pri Zagorju, 34. Čepova, 33. Nedeljica, 32. Osek, 31. Metlika, 30. Nova Vas na Dragonjo, 29 Reber, 28 Šentjanč. Libeliče, 26 Veliki Podlog, 25 Mavčiče, 24 Vrka, 23 Velike Poljane, 22 Vržej, 21 Črnomelj, 20 Polšnik, 19 Stranice, 18 Polčane, 17 Občine, 16 Dol pri Hrastniku, 15 Klek, 14 Vas Fara, 13 Starše, 12 Želimje, 11 Belke, 10 Cerkve na Gorenjskem 2, 9 Cerkve na Gorenjskem 1, 8 Šmarje pri Jelšah, 7 Kapičko, 6 Žije Sveta Trojica, 5 Trečica, 4 Senožetje. Ostanete tu, tudi ko dobite medalje, da se bodo skupaj fotografirali. Tretje mesto, Drešinja vas. Kategorija mladincev, 38. mesto Dornberg, 37. Planina,
36. zgodna Kungota, 35. Col, 34. Prevalje, 33. Črnomelj, 32. Laza Jakovica, 31. Meslinja, 30. Prospeče, 29. Babiči, 28. Hrušica. Tabovne mesto, 26. Podolci 2, 25. Medlika, 24. Mestilnje, 23. Rogeč v Zagorju, 22. Zgornji Brnik, 21. Kapela, 20. Rožno, 19. Litija, 18. Dolga vas, 17. Mali Podljubin, 16. Gorine Vrh Polje, 15. Loka pri Mekšu, 14. Rake, 13. Cela, 12. Selica v Dravi, 11. Dobrova Snebre, Novo Polje 1, 10. Bodonci 1, 9. Kožinska vas, 8. Rogaška Slatina, 7. Dobrova Snebre, Novo Polje 2, 6. Dol pri Hrastniku, 5. Lovenc na Dravskem polju, 4. Čušperk. 3. mesto Lokovica. Prvo mesto Pijava Gorica. Postal gasilec, to pove vse, da res zelo veliko.
je mali zadnji dih i vi bili ste tisti, ki ste rešili jih. Velika bol u srcu vaših je žena, da živ in zdrav se vrneš, to jim miru ne da. Gasilci, gasilci, srčni so ljudje. Gasilci, gasilci, junaki naši ste. Gasilci, gasilci, molimo za vas. Gasilci, gasilci, kapo dol in vsa čas. Gasilec ne postaneš, gasilec se rodiš, ko nastanejo težave, vidno prihitiš. Nikoli ne pomisliš, kaj lahko se ti zgodi, ko boriš se z ognjem, le misliš na ljudi. Da si postal gasilec, to pove vse, da res zelo veliko tvoje je srce. Veliko je ljudi, ki so jemali zadnji dih, in vi bili ste tisti, ki ste rešili jih. Velika bol v srcu vaših je žena, da živ in zdrav se vrneš, to jim miru ne da. Gasilci, gasilci, srčni so ljudje. Gasilci, gasilci, junaki naši ste. Gasilci, gasilci, molimo za vas. Gasilci, gasilci, kapo dol in vsa čas. Gasilci, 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 kapo dol in vsa čas. Kapo dol in vsa čas. Pa dekleta slovenskih vasi se zbrala v gasilski sečetici. Na glavah čelade, v rokah pa cepin, oblika gasilska, v srcih pa nemir. Brizgalna se nova pred njimi smeji, gasilki slovenski palice žari. Brizgalna se nova pred njimi smeji, gasilki palice žari. Vaja začne se, sirena kriči, mlada gasilka po lojtri hiti. Ko ogen zapliše svoj divji plis, gasilko poskočno zagrabil je bes. Ko špricne po nebu, sa vas obnemi, poveljnik možato od sriče žari. Ko špricne po nebu, sa vas obnemi, poveljnik od sriče žari. Gasilke so, gasilke so postavljene, postavljene za ognjeni boj, za ognjeni boj pripravljene, pripravljene gatazgani, gatazgani da jih prehiti, da jih prehiti. Najboljše so, najboljše so, so carice, so carice. Vsa vas obnemi,
poveljnik, možato od sriče žari. Ko špricne po nebu, za vas ovne mi, poveljnik od sriče žari. Gasilke so, gasilke so, postavljene, postavljene, za ognjeni boj, za ognjeni boj, pripravljene, pripravljene, gata zgani, da jih prehiti, da jih prehiti, najboljše so, najboljše so, so carice, so carice, gasilke so, gasilke so, postavljene, postavljene, za ognjeni boj, za ognjeni boj, pripravljene, pripravljene, gata zgani, gata zgani, da jih prehiti, najboljše so, najboljše so, so carice, so carice, najboljše so, najboljše so, so carice, so carice, najboljše so, najboljše so, so carice, so carice.